Tekmovalec je Nikolaj Karpinko iz Kazahstana. Med skokom Nikolaja Karpinka iz Kazahstana pa imamo pred našim mikrofonom novega slovenca prek 200, Roberta Hrgota. Robert, kar nekaj časa se vam je ta 200-tica izmikala, zdaj ste jo končno presegli. Kakšen je ta občutek? Ja, zelo sem vesel, da mi je končno ratal. Videl sem, da so skoki dosti dobri, da so pogoji dobri, ampak probal sem se zbrati na skok. Mi je uspel tudi